Spoštovani gospod župan, gospe in gospodje. Zame je danes praznični dan. To je po koncu epidemije prvič, da uradno, na pol uradno, gospod župan, obiščem eno izmed slovenskih občin. Kako zelo sem pogrešal ta stik z ljudmi, vse povsod po naši deželi, to je kome, da lahko povem. Nikoli prej v 30-letni karieri se mi ni zgodilo, da bi bil izoliran od ljudi, ki jih predstavljam. Ne imajo radi ali ne, ampak sem jih dolžan po najboljših močeh. Zlasti na položaju predsednika smo to počeli tako rekoč vsak dan in tudi župan ve, da smo radi prišli v Domžale. Kar nekrat vsega tega ni bilo in to ne rečem, ne gre samo za pogrešanje ljudi, ki jih predstavljaš, ampak gre za pogrešanje stika, ki je dal vedno nek signal o tem, kako ljudje čutijo, razmišljajo, eno pomembno en pomemben message, kako ljudje doživljate ali probleme ali rešitve, s katerimi se v domovini srečujemo, kar nekaj tega ni bilo več. In to v eni najtežjih preizkušenj, ki smo imeli priča. Tako da se je bilo treba zanašati na celo vrsto drugih in eden od tistih, na katere smo se lahko absolutno zanesli, so bile tudi lokalne oblasti. Gospod župan, spremite, prosim, mislim, da mi to moj položaj omogoča, da se vam v imenu države zahvalim za vaše delo, vam in vsem tistim, ki ste tukaj v tej čudoviti občini skrbeli za to, da je tako sjajno prebrodila ta zelo zahteven in nepredvidljiv čas. Najprej še enkrat spomnim, da je to odlično na ravni države opravila tudi vlada. Vem, da so tudi kakšni drugi pogledi na to. Nič tudi jaz ne spregledam, da so bile mogoče storjene kakšne majhne napake ali spodrsljaji. Vsi smo šli prvič skozi tako obdobje in na teh napakah se bomo naučili za morda val, ki prihaja naslednjič ali za podobne situacije, ampak priročne, kot ste rekli, tudi na ravni države za ukrepanje ni bilo. Vsi smo se učili, ko sem včeraj zvečer nabavljeni podrožnik dajal repliko jabolka navdiha medicinskim študentom medicine, ki so bili v klinskem centru. Tudi oni so se marsikaj naučili iz 50 tisoč klicev, ki so jih opravili v tem mesecu in pol. Eden trajal uro in pol, verjetno to niste bili vi, župan, ne? V bistvu nisem od tog časa. Torej, država je dobro opravila, lokalne skupnosti, občine ste dobro opravile in danes imam to priložnost tukaj v tem prvem obisku v Domžalah, da vam, spoštovani gospod župan, tukaj v Domžalah in sicer veliki večini županj in županov po Sloveniji čestitam za opravljeno delo. Vse je bilo narejeno povsod v timu, tako tudi tukaj v Domžalah, to ste večkrat rekli. To se je izkazalo dobro na ravni države in seveda še toliko bolj na ravni lokalne skupnosti. Tudi sama vlada, tudi jaz sem v komuniciranju med krizo dejal, da se zelo zanesemo na lokalne oblasti, zase zaradi povezanosti ljudi. In še enkrat, župan, dobro veste, da to rečem tudi sicer, ne samo, ko gre za krizne situacije. Slovenci smo eno najbolj pomembnih tranzicij, to je v 90-ih letih na področju lokalne samouprave opravili odlično. Imamo dobro delujočo samoupravo, ne brez pomanjkljivosti, ampak brez te delujoče samouprave, že v času, ko sem jaz vodil vlado, v času finančne krize, ne bi uspeli. Takrat se na sebe proizvedli velika bremena in šli skozi socialne in druge stiske in skrbi ljudi, brez katerih se jaz takrat ne bi mogel predstavljati, da bi lahko šla skupno skozi in tudi zdaj je bilo tako. Rad bi se zahvalil, župan, vam osebno za to, ker ste imeli tudi sicer na osnovi izkušenj dolgoletnih na tem položaju ta občutek za to, da ste ljudi povezali, da ste vse službe dali v eno tovarišijo, tako rekoč, ki je odlično opravljala svoje delo, ljudje so vam zaupali. Malo sem pogledal skozi reference vaše, recimo, rezultate tega dela, to so osupljive rezultati, vi ste vendarle veliko urbano središče, tukaj bi šlo lahko marsikaj narobe in ni šlo. To res si zaslužite izraze občudovanja. Morda bi pred tem, ko prosimo še koga, župan, da kaj reče, dejal še to, da moramo vedno slišati tiste del opozorila strani vlade, da kriza v tem smislu ni čisto konec. Mi moramo razumeti, da je ta virus še med nami, da moramo biti pozorni. Zlasti zato, ker
ljudje po naravi, smo vendar socialna bitja, želimo biti v stiku z drugimi, ta stik so vsi ljudje potrebovali, zdaj ga komaj ne čakajo in bo morda prišlo do ravnanj vseh nas, ne, ki morda ne bodo najbolj zgledna, na to moramo računati, to pomeni večjo nevarnost za vnovičen val, upajmo bolj sploščen prihoda virusa, upajmo tudi, da ga bomo lahko kontrolirali, ampak to zdaj zaenkrat samo upamo. Jaz sem včeraj tam na podelitvi, ki sem že omenil, govoril tudi z glavnimi infektologi, z glavnimi torej profesorji in profesoricami medicinske fakultete, direktorjem Nacionalnega inštituta za javno zdravje. Tudi sedaj, lahko sicer z več znanjem in izkušnjami, samo ugibamo o tem, kaj se bo dogajalo in gospod župan, vsekakor mislimo vsi, da je potrebno ohranjati te ekipe vsaj do neke mere skupaj. Tudi v času počitnic. To bo zdaj velikega pomena. Naj se zgodi v tem času kaj nepredvidenega, da morda eno ali drugo mesto, kraj, vas postane žarišče, moramo biti sposobni hitro ukrepati, da bi zavarovali vse ostale. Jaz moram na koncu še enkrat reči, da sem bil kot predsednik republike osupal v najbolj žlahnem pomenu te besede, ko sem videl, kako hitro so ljudje vse povsod po Sloveniji, tako rekoč dramatično čez noč zamenjali življenjski stil in se prilagodili novim razmeram in na ta način najbolj pripomogli k temu, da je Slovenija dobro odnesla še več. Slovenija je med tistimi državami, ki v svetu veljajo za države, ki so se najbolj uspešno spopadale z tem virusom in tukaj grejo zahvale vsem, ki so imeli pri tem pomembno mesto, tudi lokalni skupnosti, vam, županim, vsem tem vašim človekim sodelavcem.